Razveljavljen prostorski načrt je na jugovzhodnem delu Šentruperta pod pokopališčem predvideval 12 zazidljivih parcel, velikih 400 kvadratnih metrov. Ko smo začeli to z projektantom gledati, smo ugotovili, da bi bilo potrebno zelo veliko investirati za komunalno infrastrukturo. Parcele bi bile pa nekako premajhne za to, kar se danes povprašujejo za stanovanjske hiše. Ob tem pa imajo v mislih tudi starejše prebivalce občine Šentrupert. Tudi na tej lokaciji bi bilo primerno rezervirati prostor za lokalni dom za starejše občane oziroma mogoče tudi varovalna stanovanja za starejše, ki bi imeli določeno oskrbo. Zato so že zasnovali nov podrobni prostorski načrt, ki bi bolj ustrezal povpraševanju. Mlade družine sprašujejo za stanovanjske parcele, za zazidljive parcele in na ta način bi lahko ugodili vsaj 6, 7 objektom za stanovanje. Poleg tega je pa tudi kar precej povpraševanja po tem domu za starejše. Stari OPPN so razveljavili, ker je postopek spremembe dražji kot izdelava novega. Tega pričakujejo v roku 1 leta. Mogoče v prihodnem letu se bi lahko že začelo opremljati. Vmes v tem času bo pa se občina odločila, ali bo zemljišča sama odkupila ali bo pustila, da se to investicijo naredi kakšen drugi zasebniki ali pa sami lastniki sedanjih parcel. O tem pa bo v bližnji prihodnosti odločal občinski svet.